Pokrovitelj oddaje je Agencija Sever. Prepustite organizacijo vaših poslovnih dogodkov, porok in drugih osebnih praznovanj nam. Praznujte s stilom. Agencija Sever, Koroška 53, Maribor. Dobar večer, drage gledalke in gledalci, pozdravljeni v naši družbi. Ta novembrski večer in poslej vsak torek med 20. in 21. uro vabljeni v našo družbo z zanimivimi glasbenimi gosti, prav tako pa z gosti iz drugih vetrov. In dobro večer našemu prvemu gostu. To ni za hec, to je za res. Max, lepo pozdravljen. Kako si, kaj? Pozdravljeni. Jaz sem super. Pa ti? Ja, super, hvala lepa, prva oddaja in upam, da nam bo dobro šlo. Sicer sem jaz pričakovala danes drugo, našo prvo glasbeno gostjo, Majo Pihler Bilbi. A veš, mogoče si jo kje srečal, se je kje zadržala in kaj jo zadržalo? Jah, tale naša Maja pa se spet potepa po lutkovnem gledališču, torej po mojem domu in tam vadi za eno drugo predstavo in se meni več nič ne posveča in sem tak sam. In zato sem jaz danes tukaj. Povej mi, kako dobro ti poznaš Majo? Kakšna je Maja, no? Majo zelo dobro poznam. Maja ima najraje, tako kot jaz, sladoled. Kakšnega pa imaš najraje? Čokoladnega. Čokoladnega, pa lešnik, pa pistacija, pa jagoda. Glede na to pač, kolikor mi Majo poznamo, vemo, da je nekaj posebnega, pa me nekaj zanima, tako po žensko vprašanje, a si že bil morda kdaj v njeni garderobni omari? v njeni omari, joj. Njena omara je kot eno veliko stanovanje. Pa polno stare šare je noter, pa pisane, pa blaga, pa rožic, pa vsega živega, no, res. A Maja mogoče uporablja tudi telefon? Maja uporablja telefon, ampak je zmeraj potihem, ker zmeraj vadi. Ali pa piše pesmice, ali pa ne vem, ali pa se kar zabava, kar tak, no. Ampak jaz sem vseeno za to, da se na Maja zdaj pridruži. Kaj praviš, Max? Ja. Pol pa se nam naj pridruži, a ne? Se je že tukaj. Maja Pihler Bilbi, lepo pozdravljena, dobro večer ti želim. Ja, vidim, da so lutke tvoja velika ljubezen. Res je. Si torej tudi članica lutkovnega gledališča Maribor. Igrala si tudi že v predstavi Pika Nogavička, a ne? Tako. Pika Nogavičko omenjam zato, ker Bilbi po hebrejsko pomeni Pika Nogavička. Ta predstava je bila usodna, da imam jaz to svoje odrsko ime. Ne? Ker takrat sem igrala v tej predstavi, imela sem enega prijatelja iz Izraela in ta me je pričel klicati Bilbi. To pač pomeni Pika Nogavička v hebrejščini. In ta vzdevek se me je prijel, tudi v Berlino, kjer sem živela, in ko sem iskala odrsko ime, je to bilo pač na dlani, da bo to. Ne? Vsem je všeč, tudi v Nemčiji je bilo vsem všeč, ker je kratko, je drnato, pa še fajn vsebino ima. Pa fajn zveni. No, tvoja življenjska pot je seveda zelo zanimiva in živela si tako na Dunaju kot v Berlinu, na Dunaju si končala akademijo. Kaj je pravzaprav tvoja prva ljubezen, igranje, glasba, vse skupaj? Moja prva ljubezen so v bistvu zgodbe. Ne, torej, zgodba kot taka in zgodbe se da pripovedovati na najrazličnejše načine. Ne, jaz sem že od malega v bistvu bolj v plesnih vodah, sem plesala standardne in latinsko-ameriške plese in takrat si pač v bistvu vsak ples je tudi ena zgodba zase. In nekako, ko sem se odločala, kaj bi šla študirati, je obvezno, sem si želela, da bi bilo nekaj, kar je zelo široko, ne, ki vsebuje ples, ki vsebuje glasbo in gledališče. Ne, pač to je nekako moj svet, v tem sem se našla in zato je bil v bistvu študij muzikla v bistvu perfektna stvar se mi je zdela. No. In tako sem poglabljala načine, na katere lahko danes pripovedujem.
In potem si se naenkrat, torej delala si tudi v Berlinu, tako, na Dunaju, ampak odločila si se za vrnitev v Slovenijo. Zakaj? To je zelo pogosto vprašanje in večina ljudi reče, kaj si zmešana, živela si v Berlinu, bila si v Nemčiji, pa prideš nazaj. Razlogov je več, definitivno je eden od razlogov domotožje, ker v bistvu sem bila tisti trenutek, sem računala dejansko 10 let z doma in nekako se mi je stožilo po domu. Druga stvar pa je bila ta, da sem že dalj časa delala na tej, se ubadala za to glasbeno kariero in pisala pesmi, najprej več v nemščini in angleščini. Potem pa sem slučajno prišla v stik z Gregorjem in sem mu pokazala moj material, na katerem sem delala. On je meni pokazal, kaj on dela. Takrat je ravno z Rokom Vilčnikom intenzivno pripravljal stvari za ansambl Papir. In to mi je bilo zelo všeč in zdelo se mi je dokaj, nekaj me je pritegnilo, zdelo se mi je, da imamo neke skupne točke. In tako sva se odločila, da poskusiva skupaj neke stvari napisati. In srečala sva se v Mariboru, delala 10 dni in takrat je nastalo v bistvu največ skladb, ki jih je zdaj tudi, katere so sedaj tudi na zgoščenki. Dobro, ja. Pisala in pela tudi, nista samo pesmi, sta še kaj drugega počela, glede na to, da je zdaj pač Gregor, ki je tukaj tudi z nami v studiu in se nam bo kasneje pridružil tudi zdaj tvoj mož. Res je, ne? Ja. Res je, ampak sprva sva bila zelo uradna in sva dolgo, dolgo časa si nisva pač priznala, da je se zgodilo še nekaj več, ampak sva bila strogo poslovna in sva strogo bila res sodelavca in pisala skladbe in je kar nekaj časa trajalo, preden so čustva eksplodirala oziroma preden si pač več nisva mogla lagati drug drugemu, kaj se je zgodilo. No, zdajle se nam boš predstavila, torej nocoj v živo, torej s svojim možem, Gregor, lepo pozdravljen. Zapela nam bosta pesem. Zapela bom skladbo Kot tvoja sem še bila. Izbrala sva pa ravno zaradi tega, ker je to ena taka štajerska skladba, je edina v bistvu na albumu, ki ima malo našega dialekta. In obema nama je zelo pri srcu, je pa taka idealna za take bolj zdaj pozno jesenske in kasneje zimske večere. No pa gremo po domače, Kot tvoja sem še bila in Vilvi. Pisalo je v kartah, pisalo je vse poprek. Bralo se je v zocu, bralo se je v dlani. Čuti deklina, reko stric mi je, to ti tvoj pubec vreden ni, te slušaj me, striček, čujem te. Pelal si me v kino, pelal si me v park. Pri kočaku sva pila vino, pela na ves glas. Na minigolf ob travi z biciklom si me pelal, na Pohorju pa poslal leseno, mi poslal in mi bral. In se smejal. Kaj te tak gledaš, kaj te tak rad me imaš? Mi ne upaš povedat, da lago si mi takrat. Ko poslavljala sva se, ko pleso bile ulice, ko plasem pupa skravšla na. Tvoja sem še bila. Kot tvoja sem še bila. Nekega dni prispela je položnica. Privatni apartmani v Puli večerja za dva.
Rekel si mi, da greš pisat v planine. Rekel si mi, da greš sam. Verjela sem ti, ker te rada imam. Kaj te ta gledaš, kaj te takrat me imaš? Ne upaš povedat, da lagal si mi takrat. Poslavljala sva se, ko pleso bile ulice, ko plasem pupa skravšla na. O ja, tvoja sem še bila. Ko tvoja sem še bila. Takole, to sta bila Bilbi oziroma Gregor in Maja. Zelo lepo sta tole pripravila. Radi nastopate, torej v živo. Res je. Bolj se na playback, ne? Ja. To je zmeraj zelo lep občutek in zdi se mi zelo pomembno, da se čim več nastopi v živo, ker živimo žal v času, kjer so vse bolj popularne matrice in res je pomembno, da živa glasba ne izumre. No, super. Tudi mi se v naši oddaji trudimo, da bo tako tudi vnaprej. Gregor, mogoče zate zanimivo vprašanje, glede na to, da si opravljaš torej delo glasbenega urednika tudi in pišeš skladbe za film, za predstave in tako naprej. Je torej naša glasbena scena, če tako rečem slovenska, potrebovala neko popestritev? Sem ravno prej smo se pogovarjali, ko sem malo pač brskala po internetu, toliko pozitivnih komentarjev, kar ni značilno za nas, bom rekla, Slovence, niti enega negativnega, pravzaprav vsi so navdušeni nad vami, od zelo majhnih do torej starejših. Jaz mislim tako, da ni ravno, slovenska glasba je odlična, vendar je malo ljudi, ki bi dejansko brskali in iskali to slovensko glasbo. Veliko glasbenikov je talentiranih avtorjev, predvsem avtorjev. V Sloveniji imamo odlične avtorje, ki pišajo krasne pesmi. Kar se tiče pa Bilbi, pa Milo vedno praviva, da je bila tudi sreča. Ne? Jaz nisem pričakoval, sploh ne z Hvala za vijolico, ki ga verjetno poznajo vsi. Nekako sma celo se bala dati to ven, če se spomniš Maja. To je bil najin res poskusni zajček in tudi ni takoj, niso ga takoj ljudje zagrabili. Ne? Mi smo ga dali ven v začetku oktobra in največji boom se je začel šele po novem letu. Mi smo dejansko že decembra razmišljali o novem singlu. Ne? Sploh nismo pričakovali, da se bodo stvari tako odvijale. Ne? In tudi, tudi radijske postaje so začele vrteti to skladbo druga za drugo. Ne? Ni bilo vse naenkrat. In tako se tudi zdaj zgodi, da ljudje poznajo še samo, torej, samo Hvala za vijolice, niti ne toliko za ime Bilbi, ampak Hvala za vijolice in sploh ne vejo, da je zunaj album, da je zunaj že drug single. Vejo pa, da si ljubica. Ja, nastaja veliko govoric, kdo ta punca je in ta je recimo najbolj zabavna, ne? Da je pač to zares ena vzgojiteljica iz Pobrežja, ki pač zna pač malo igrati kitaro, ne? Zato ker se, ko se učiš za vzgojitelja, tudi moraš znati en inštrument in je to logično, da zna igrati kitaro in je imela pol en bogatega ljubimca, ki je bil poročen, to se je res zgodilo. Spoznala ga je v vrtcu. Tako, v vrtcu, tako, in je potem napisala hit in zdaj je pevka.
In to zelo je, zdaj zoprna postala. Ja, postala je, ba je zelo zoprna. No, ampak jaz mislim, da vse eno, resnična zgodba je drugačna. Prej smo že izdali, da sta vidva v resnici mož in žena. Ne? In kako je sicer, mislim, vidim, da je zelo napeto, umetniško napeto, če lahko rečem, ne? Tudi romantike ne manjka najbrž, ne? Veliko krat za poeta. Ja, zelo je pestro, ne? Ti doma vadiš za predstavo, ti skladaš. Ja, mama res eno malo večje stanovanje, da se lahko zapirava vsak v svoje prostore. Mislim, ima vsak svoj velik prostor in vmes eno veliko kuhinjo, tako da se res ne motiva. Ne? Ko se jaz derem, ko on tolče po klavirju, tako da... Je pa prednost to, da sva mož in žena in da lahko pač piševa skupaj. To pa je res prednost. No? Veliko krat Maja že sliši kakšen vers nov ali pa me sliši kaj prepevati, pa potem že pride not pa reče, što bi pa lahko... Pa... Mislim, to stvarjali naboje skosno. Tem, no, to je super, pač zelo lep občutek in to je velika redkost, tega se tudi oba res zavedava in pač zelo uživava v tem. No. Super, kaj pa, če že govorimo o načrtih, ki je moje naslednje vprašanje, mini Bilbi, mali Bilbi. jaz mislim, da bo še prišel pravi čas za mini Bilbi. Mama pa dve muci doma. Ja, sej, enkrat sva se že pošalila, da preveč, skoraj preveč starševsko skrbiva za ti dve muci, se z njima veliko pogovarjava. Tako da še je čas torej, ne? Še imate čas, kako pa je, kaj je v prihajajočih mesecih, december, veseli december, najbrž ste tudi vi veliko nastopal. Ja, nekaj bo nastopal. Promoviral se bo naš videospot za tretji singel, za Iskrice, za katerega pripravljamo premiero in pestro. No, super. Ja. Veliko sreče, torej več v vaših nastopih, pa tudi na vaši spletni strani www.bilbi.si. Hvala lepa, da ste bila danes naša gosta. Zdaj si bomo pa pogledali torej, vaš zadnji videospot, medtem ko čakamo na najnovejšega Iskrice, si poglejmo tak tudi jesensko melanholičen z Dunaja, ne? Torej Bilbi in kaj pa ti? Gledam spet, vem, da ne znam se rada imet, vem, da ne morem se ga met, kako pobarvala bi svet. Hodim po prazni tržnici, sama sem za vse stvari, saj je kar lepo, sama sta stres. V službo raje šla bi peš. Ura spet zvonila ni. Ali pa se mi sam zdi. Danes naj bi bilo lepo. Dežuje
Agencija Sever, Koroška 53 Maribor. Prepustite organizacijo vaših poslovnih dogodkov, porok in drugih osebnih praznovanj nam. Praznujte s stilom. Pri nas prodajamo kolekcijo ženskih oblek priznanega kanadskega oblikovalca Josepha Ripkofa, uradnega modnega oblikovalca tekmovanja Miss America. Nagrada v vrednostnem bonu 250 evrov bo vaša, če nam pošljete dopisnico na naslov Koktajl Ilihova 33 2000 Maribor in poveste, kdo je uradni oblikovalec tekmovanja Miss America. Kongo hotel in kazino je le nekaj kilometrov iz Ljubljane sredi zelenja obdan z gozdom, a vseeno v neposredni bližini avtoceste Ljubljana-Zagreb. V srčju Konga deluje edinstven in eden najsodobnejših igralnih salonov pri nas, kjer lahko srečo preizkusite na več kot 200 igralnih mestih. Za vse ljubitelje nagradnih iger imajo prav vsak dan pripravljen pester zabavni program z različnimi nagradnimi igrami in bogatimi nagradami. Bon v vrednosti 300 evrov je lahko vaš, če nam na dopisnico napišete, koliko igralnih mest imajo v kazinoju Kongo. Naš naslov? Koktajl Ilihova 33 2000 Maribor. Tukaj si, tudi ko sem čisto sam. Tukaj si, ko obračam se nazaj. Vidno, tukaj si, pojutri je ustavil čas. Tudi jaz sem kriv za to, Bogu zdaj priznam. Pogledaš, kdaj v nebo, kako ugaša dan. V noči zapolni spomin, raztrgavi srce. Ko vrne se nazaj, tisti dan. Ustavila si vtrip srca, ki si nosila ga. I odšla si besi.
Naš naslednji glasbeni gost pa lahko rečem že, da je pravi gospod, ki je kar nekaj let nastopal v skupino Čuki in kasneje se je po dolgih 18 letih nastopanja z njimi podal v pravo avanturo na samostojno pot, ampak tega je že kar nekaj let in zdaj mu gre, lahko rečemo, vse skupaj upravlja z levo roko, tako z glasom kot s Tasom, predvsem za mnoge punce in žene, lahko rečem. Dobro večer, Marko Vozel. Ne? Živjo, lepo zdrav. Prava osvežitev tudi, zdaj že ne 3 leta, ne, od tega, kar si stopil na samostojno glasbeno pot, ampak moram povedati, ker se mi zdi, da še vse eno, tisti Čuki so ostali, no, in bodo vedno s teboj, no, ja, ostali. Ja, absolutno. Malo te moram popraviti, ne, ker si rekel, da z levo roko delam z glasom in s Tasom. Za Stas je, za glas je pa danes, ne morem verjeti, ampak dejansko danes zjutraj sem se prvič v celem življenju zbudil dejansko skoraj brez glasu. No. Tako da sem se prav veselil tega nastopa in tudi, da bi kakšno stvar uživo odpel, ampak če bom na tvoje vprašanje kukor toliko dobro odgovoril, bo že to velik uspeh. Zgleda, da se tudi to zgodi, meni se do zdaj še ni, ampak vidim, kakšen je občutek, če ostaneš čist skoraj brez glasu. Cel dan sem se nekaj z nekimi domačimi zdravili zdravo, tako da je saj nekaj prišlo, da lahko govorim. Je pa res, da od tega, kar sem šel na samostojno pot, je zdaj bo minilo 3 leta približen. Tam začetek 2009 oziroma konec 2008 sem izdal svoj prvi samostojni album z naslovom Moj svet. Na tem albumu je 14 pesmi in zdaj se že pospešeno pripravljam za izid naslednjega albuma, ker pesem, ki smo jo slišali ravno kar, to je Tukaj si, je pesem, zmagovalna pesem po mnenju občinstva letošnje slovenske popevke in to je že 5. singel za prihajajoči, se pravi 5. posamezna pesem za prihajajoči CD, ki bo drugo leto, pa sigurno ne bom rekel letos, ker je sem še en mesec pa še malo. In se že veselim in pač delam neko novo pot, neko novo... Ampak gre ti kot po maslu, glede na to, da si zmagal letos, dobil si tudi že Viktorja, ne? Ja, lahko rečem, da, ja. da sem kar priden, pa ne samo jaz, ampak tudi cela ekipa, s katero sodelujem. Tako da vse počasi se daleč pride. No, glede na to, moram povedati, na tvoje bogate, lahko rečemo, zdaj že glasbene izkušnje, vseeno si že veteran, lahko rečem na glasbeni sceni, me zanima, kaj bi svetoval mladim, ki se podajajo, sam si tudi začel, sem prebrala tvoj življenjepis, sam si, mislim, da na glasbenem toboganu si nastopal takrat kot majhen deček. Zanima me, kaj recimo tudi zdaj je postalo med mladimi, misija Evrovizija, bitka talentov in tako naprej. Je to prava pot? Tako bom rekel, med mladimi mogoče je malo problem, ker imajo mladi vseh stvari na doseg roke oziroma na pretek. In vsi se zatekajo pač k nekim idolom. Tiste idole, ki smo jih mi včasih imeli, smo jih res lahko videli samo na koncertu ali pa v kakšni reviji smo imeli plakate obešene. Danes ne nazadnje lahko idola od zjutraj, ko ostane, pa do večera, ko leže, slediš preko raznih spletnih medijev in tako naprej in te zasvoji. In se mi zdi, da predvsem, po eni strani se mi zdi, mladi celo malo, ne bom rekel lih bogi, ampak dejansko prikrajšani še zamrsi kakšne druge občutke in užitke in se mi zdi, da največ, kar si lahko človek da ali pa tudi starš otroku je to, da se najde, kaj je sploh tisto pravo zanga. Ne? Danes bi vsi radi peli, vsi bi radi plesali in bili popularni. Ne? Se mi zdi, da biti dober v svojem poklicu, pa si lahko dober frizer, dober pek, dober krojač, zdravnik, in vidimo, da dejansko teh poklicev malo upada. Ne? In se mi zdi, da seveda preko razno raznih teh oddaj, ki se danes pojavljajo, lahko človek zelo hitro zaslovi, postane znan tudi v Sloveniji, ampak tlele se obdržati je pa v bistvu nek... je, bom rekel... Je pa že umetnost. Je, malo je problem, pa tudi tako je, da potem sploh, kakor je človek mlajši, pa če na hitro zaslovi, pa ga potem zelo na hitro tudi pozabijo, imajo te
mladi kar travme oziroma ni prijetno. No. Tako da svetujem vsem, ki se podajo na to pot, naj najprej poslušajo res zelo sebe in se potem rečeš dvakrat premislijo, pa potem rečejo, jaz se bi pa res ukvarjal samo s tem. Ker poslanstvo je samo eno, če ga fališ, pač je škoda. No. Je, ti ga nisi, no, kot vidimo, zdaj le res poješ z užitkom in glede na to, da zdaj ne boš preveč govoril, glede na to, da si te malo daje, ne, gripa ali pač prehlad jesenski, jaz predlagam, da si pogledamo tvoj drug video spot danes, žal ni, nam ne boš zapel živo, pa kdaj drugič, torej Marko Vozel in Zdaj moj svet. Vstanem, preštejem še zvezde, ki so ostale od prejšnje noči. Tiho odpravim nazaj so rjuhe, tam te spet najdem, tam si spet ti. Znova sem srečen, znova zaljubljen, tvojih poljubov si strastnih želim. S tabo vstajam, s tabo zahajam, s tabo ljubezen svojo delim. Ker zdaj moj svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Ker zdaj moj svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Danes povem ti, da skupaj sva eno, danes povem ti, da rad te imam. Danes priznam ti, da moje si sonce, moja si pot in moj si nov dan. Znova sem srečen, znova zaljubljen, tvojih poljubov si strastnih želim. S tabo vstajam, s tabo zahajam, s tabo ljubezen svojo delim. Ker zdaj moj svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Še zvezde rajajo, ko dol me gledajo, ker one vidijo, da mi s tabo je lepo. In mesec veliki brat, zdaj gledaj mate rad, želi si, da bi ta ljubezen trajala. Sem na njem z menoj si ti. Ker zdaj moj svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Ker zdaj moj svet se za te vrti, srečen sem, na njem z menoj si ti. Ker zdaj moj svet se za na njem z menoj si ti. Srečen sem, na njem z menoj si ti. Marko Vozel, to je bil tvoj prvi video spot. Res, najbrž ja. Si zelo na njega ponosen. Ja, v bistvu tudi na lepa produkcija. Tako zdaj smo videli ta prvi in čist ta zadnji izdelek, ne, se pravi prvi izdelek iz prve plošče, to je tudi napovedval, napovedna pesem za celo ploščo in pa prej tukaj si pa čist zadnji singel. Tako da za te pesmi, ki bodo na naslednji plošči, še nimam videospotov, ker ponavadi narediš ploščo, pa pol vidiš, katera bo tista nosilna. No in tale Zdaj moj svet je bila pač nosilna za prejšnjo ploščo, tako da bi tudi
prvi video spot in ja, kar nekaj časa že je že minilo od tega, tako da punca oziroma igralka, ki igra tlele z mano. Ana Dolinar. Ana Dolinar je tudi že vmes postala mamica, ne? In smo zelo veseli, juhuhu, in vidimo, da pač čas teče. Nekateri pravijo, da vidiš, kako se staraš ob svojih otrokih. Jaz pa pravim, da ob njih dejansko ostajaš mlad. No, ko smo pa zdaj že pri tem, ti imaš tudi dva otroka, dve punčki. Dve krasne deklici, ja. Ja. Maša je bila ravno kar par dni nazaj stara 7 let in je drugošolka. Zala je 5,5. Oziroma 4,5, bo 5 let in je še 2 leti bo v vrtcu. In so krasni, no. Mislim, tako, vsaka... A si strok, oče? Kaj pa vem, no. Mislim, da... Da ne. Punčke pravijo, da ne. Je pa res, da veliko prej punčke vrtijo ata okrog prsta, kot pa mamico. Tako da se pa trudim, da jih spodbujem, no. Se mi zdi, da samo podobo, ki se jo bodo zdaj ustvarila, jo bodo nosila čez cel življenje in se mi zdi, da je to tista bistvena zadeva, ki lahko mladmu otroku oziroma mladmu bitju veliko pomagaš, no, če ga spodbuješ. No, strok si pa zdaj zelo do sebe, že kar nekaj mesecev pripravljaš se oziroma triatlon je postal tvoj glavni hobi, a ne? Ja, ja? Res je, pred dobrimi 3 meseci so me z ene revije poklicali in so rekli, ti si se včasih kar nekaj bavil športom. Tam do približno 20. leta sem treniral rokomet, 10-12 let kar dosti aktivno, sicer pri nas v Višnji gori, v domačem klubu, nisem posegal po nekih višjih rezultatih. To mi je še zmeri tako pri srcu. Rokomet je edini šport, ki se ga upam kaj pokomentirati, ker se mi zdi, da se edino v to nekoliko razumem. No in so me poklicali z te revije in so rekli, če bi te mi spremljali, da ti malo treniraš in malo, da razbijamo mit o triatlonu, ker vsi, ki jim omeneš triatlon, si reče, to so pa eni norci, to je pa res težko in naporno. Moram reči, da je, ampak po drugi strani se pa lahko s tem športom baviš tudi rekreativno, ne samo tako profesionalno, sploh naprimer najbolj znano triatlonov je Ironman, to je zadeva, kjer se 3 km in 800 metrov preplava, potem se pride z vode, se usede na kolo, se 180 km odkolesari in potem se odloži kolo, se da na noge superge in se še 42 km odlaufa, se pravi. Vse v času, ne vem, tam nekje med 8 in 15 uram, kukar je pač kdo sposoben. Triatlon je postal tudi olimpijska disciplina, sicer je nekoliko krajše, razdalje so. In to me je, moram reči, kar zasvojilo oziroma mi kar gode, ker so 3 discipline, katere jaz blazno obožujem, to je tek, kolesarenje in pa plavanje, sicer še najmanj, ker se zdaj učim plavati, da sej, vsak zna plavati, ampak če hočeš pa malo daljše razdalje odplavati, je pa tehnika zelo pomembna in prej nosviš to tehniko, kako na vodi in te zadeve. Tako da se tudi s tem malo ukvarjam in ves prosti čas, ki mi ostane, ga nekako posvetim športu. Ja, in kdaj boš se udeležil prvega svojega triatlona čez eno leto? Udeležil sem se enega tazga sprint duatlona, to je 7 km pa pol teka in pa 20 do 25 km kolesarjenja. To je res hitro, traja tam okrog ure, ure 15 minut, vse skupaj. V svoji kategoriji sem zasedel, glede na to, da sem treniral sam 3 mesece in te discipline nisem poznal, sem zasedel drugo mesto in sem bil blazno zadovoljen in najnazadnje presenečen. Zdaj sem se udeležil tudi ljubljanskega maratona polovičke, se pravi 21 km in tudi tlele dosegel kar tako za rekreativca po nekaj mesecih rezultat uro 35 pa še malo, kar je tudi v redu. Zdaj pa počasi, če mi bo uspelo nekje v 2 letih se pripraviti na, ali pa v letu pa pol se pripraviti na Ironman, to se pravi tisto najdaljšo preizkušnjo, bi se pa tudi tega udeležil, ampak če me bo pa spustilo, bom pa absolutno ostal tako rekreativno zvest tem 3 disciplinam, se pravi plavanju, kolesarjenju in teku. Ja, ti želimo ti vso srečo, ne? Tudi na tem področju, ne? In tudi maratonsko, da bi se naprej ukvarjal z glasbo, kakšnim nov video spot in pa album seveda v prihodnjem letu in da tako. Te končno vidimo, da torej tudi Marko nam v živo zapoješ. Absolutno. Hvala lepa, da si bil danes naš gost. Mi pa bomo zdajle za nekaj časa vas zapuščam in sicer v naši oddaji imamo tudi nagrado
zadnja vprašanja, verjetno ste jih že zasledili. Če želite, nam lahko tudi pišete, naj vas povabim na naš e-mail naslov codestyle@rtvslo.si, lahko tudi z dopisnico Koktajl Ilihova 33 Maribor, najdete nas pa tudi na Facebooku, tako da vabljeni torej v naši družbi, mi smo vse posod, bodite z nami torej tudi po oglasih. Agencija Sever, Koroška 53 Maribor. Prepustite organizacijo vaših poslovnih dogodkov, porok in drugih osebnih praznovanj nam. Praznujte s stilom. Pri nas prodajamo kolekcijo ženskih oblek priznanega kanadskega oblikovalca Josepha Ripkofa, uradnega modnega oblikovalca tekmovanja Miss America. Nagrada v vrednostnem bonu 250 evrov bo vaša, če nam pošljete dopisnico na naslov Koktajl Ilihova 33 2000 Maribor in poveste, kdo je uradni oblikovalec tekmovanja Miss America. Kongo hotel in kazino je le nekaj kilometrov iz Ljubljane sredi zelenja obdan z gozdom, a vseeno v neposredni bližini avtoceste Ljubljana-Zagreb. V srčju Konga deluje edinstven in eden najsodobnejših igralnih salonov pri nas, kjer lahko srečo preizkusite na več kot 200 igralnih mestih. Za vse ljubitelje nagradnih iger imajo prav vsak dan pripravljen pester zabavni program z različnimi nagradnimi igrami in bogatimi nagradami. Bon v vrednosti 300 evrov je lahko vaš, če nam na dopisnico napišete, koliko igralnih mest imajo v kazinoju Kongo. Naš naslov? Koktajl Ilihova 33 2000 Maribor. Naša zadnja gostja danes pa je Tijuana Križman-Hudernik, odlična baletna plesavka, baletna solistka v Slovenskem narodnem gledališču v Mariboru. Dobro večer. Dobro večer. Kako si? Za teboj je naporna turneja po Združenih državah Amerike. Si se že kaj spočila? Zdaj sem super, bom rekla, da sem nekako prišla k sebi. Vedno se veselim gostovanj in na srečo sem jih kar veliko imela, ampak moram reči, da to gostovanje je bilo eno mogoče najbolj naporno in tudi zaradi same časovne razlike in glede na to, da v dveh tednih smo toliko različnih krajev menjali in v enem dnevu tudi po tri letala menjavali, dejansko je bilo kar naporno. Najbolj pa naporno mi je bilo glede prehrane, ja. Ker običajno se trudim, da jem zelo zdravo hrano in v Američani res večinoma kaj ponujajo na dosegu rok, je hitro pripravljeno vse, tako da sem se že veselila, da... Da se vrneš doma v domačo kuhinjo. Ja, da pojem, ampak na začetku sem imela težave, ker sem imela kar malo razdražen želodec, ampak zdaj sem super. In tudi časovna razlika je ok, sem ulovila ritem. Jaz vidim, da si ti zaljubljena v naš Maribor. Glede na to, da drži očitno, vse zate bi lahko rekli, kot pribito, da Primorci obožujejo Štajerce in seveda obratno, se si ti z rosnimi 15 leti prišla v Maribor na srednjo glasbeno in baletno šolo. Ja, tako zelo je. Rosno mlada si se odločila za ta korak? V bistvu za ta korak postati balerina sem se odločila zelo pozno. Običajno je to proces, ki je boljše od malih nog. Jaz sem začela dejansko pri 14, tako da v bistvu sem imela nekako na razpolago takrat 6 mesecev, da sem pripravila en program za sprejemni izpite na srednjo glasbeno in baletno šolo in porekla po čudežu, takrat mi je to uspelo in sem dejansko hvaležna, da sem na koncu pristala na Mariborsko šolo, ker sprva sem imela namen iti v Ljubljano, ampak jaz mislim, da usoda že poskrbela, da pridem sem. In ja, v drugem letniku sem spoznala mojega bodočega moža in ja, zdaj smo že 12 let skupaj decembra, tako da funkcionira zelo dobro štajerska in primorska naveza. No, super. V bistvu si vmes 2 leti samo zapustila Maribor zaradi študija na akademiji v Milanski Skali. Tako je, ja. In bom rekla, da to je bila ena kar... sicer bistveno lažje mi je bilo, ker sem vedela, zakaj sem se odločila, ker
ko sem bila stara 14, nisem imela pojma, kaj je balet in disciplina in kako potekajo vaje. Ko sem šla v Milano, pa sem se zavedala, da to je to, kar si ja želim početi v življenju in sem šla zelo pripravljena. Nisem pa vedela, da bo tako hudo biti 2 leti proč od, od fanta in je bila kar ena taka preizkušnja za naju. Ki sva... Ki ti je uspešno prestala in danes sta mož in žena in živiš ja, v Mariboru. 2 leti in... poročena, ja. No, super. Glede na to, da si povedala prej, da nisi vedela, kaj je to balet, disciplina, odrekanje, nas, navadne smrtnike, ki se na to ne spoznamo, se nam zdi, da je to zelo naporno, treningi, po cele dneve, dieta, prepečenec in to. Ma, kar se tiče diete, jaz lahko rečem, da imam srečo, ki nikoli nisem bila na dieti. In enostavno jem vse, kar... Čutim, da moje telo rabi, obožujem sladole, tako da temu se ne bi nikoli v življenju odrekla. Imam srečo, no, da imam, bom rekla, dobre gene ali kakorkoli. Itak pa potem z vajami, toliko vaj imam, da to vse pokurimo, tako da ni panike. Prejela si veliko nagrad, nastopala skoraj da po celem svetu, po Južnji Ameriki, Japonskem, Singapurju, dobro zdaj nazadnje tudi Združene države Amerike. Kje ti je bilo najbolj všeč? To je težko vprašanje, ker se mi zdi, vsako gostovanje je unikat, vsako gostovanje je nekaj posebnega in vedno se kašne, mora reka, kašna doživetja, kašni mogoče tudi pripetljaji zgodijo, tako da ne morem izpostaviti najljubšega gostovanja ali najljubše destinacije. Kamorkoli smo šli, sem neizmerno uživala in ne vem, po duši sem tako malo mogoče ciganske sorte, zelo rada potujem in vsakrat, ko rečejo, gremo, ne vem, bilo kam se že veselim in z veseljem pripravim potovalko. Ampak kot vidim, se rada vračaš v Maribor, a ne, domov? Definitivno, ja. Hvala lepa, da si bila danes naša gostja. Tudi mi se veselimo naslednje oddaje. Upam, da ste uživali v naši družbi. Vidimo se znova čez 7 dni, v torek med 20. in 21. uro. Hvala za vašo pozornost in lahko noč. Pokrovitelj oddaje je Agencija Sever. Prepustite organizacijo vaših poslovnih dogodkov, porok in drugih osebnih praznovanj nam. Praznujte s stilom. Agencija Sever, Koroška 53 Maribor.